Infodromovci, večina vas je že ostala doma in niste šli v šolo. Da bi čim bolj omejili širjenje novega koronavirusa, bodo s ponedeljkom v Sloveniji, enako kot pod številnih drugih državah v Evropi, zaprte šole in vrtci. Ker ste nam ves teden pošiljali vprašanja, o tem je z nami Mateja. Živjo. Živjo. Samo včeraj smo dobili več kot 50 vprašanj. Najbolj vas zanima, ali boste morali odsotnost nadomeščati, na primer med poletnimi počitnicami. Edini odgovor na to vprašanje je trenutno ne vemo. Vse je odvisno od tega, kako hitro nam bo uspelo zajeziti širjenje novega koronavirusa. Zagotovo pa boste doma do 29. marca. Tudi šolskih tekmovanj v tem času ne bo. Nekateri ste se sicer iskreno razveselili dvotedenskih počitnic, a pozor, to niso počitnice. Upoštevajte navodila učiteljev in v tem času vsak dan delajte tudi za šolo. Če bodo vaši možgani ves ta čas brezdelno počivali in boste naredili medvedjo uslugo. Del pouka bo potekal po spletu. Mateja, kako? Z Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport so nam sporočili, da pripravljajo načrt za učenje na daljavo. Ta bo veljal za vso državo. O tem, kako boste v tem času delali za šolo, vas bodo obvestili v naslednjih dneh, zato spremljajte strani svojih šol in ministrstva na spletu in na Facebooku. Informirali vas bomo tudi mi. Nekateri pa ste že dobili spletne povezave, prek katerih boste vključeni v pouk na daljavo. Za druge takšne povezave še urejajo. Ne vedo pa še, kako bo s tistimi, ki povezave nimajo. Sprašujete nas tudi, ali se lahko okužijo hišni ljubljenčki. Tudi tukaj je odgovor ne vemo. Zato je bolje, da smo previdni, ljubljenčkom ne dovolimo, da se prosto gibljajo, nujno morajo biti na vrvici. Na sprehodu se ne smejo družiti z drugimi živalmi, pa tudi neznanci naj v tem času ne božajo in ne čohljajo. Kaj pa, če smo zaradi virusa v karanteni ali izolaciji, ali lahko takrat peljemo kužka na sprehod? Strokovnjaki razmišljajo tudi o tem, če boste morali ostati v karanteni, bodo za vaše hišne ljubljenčke poskrbele ustrezne službe. Novi koronavirus vas razumljivo tudi skrbi. Stvari, ki jih ne poznamo, navadno težko sprejemamo. A mi smo se pogovarjali s številnimi strokovnjaki in odgovornimi, ki delajo vse, kar morejo. Lahko jim zaupamo. Za vas smo tudi mi, obveščali vas bomo o vsem pomembnem. Poiščite nas na Instagramu, Snapchatu, Facebooku, Twitterju. Tam bodo za vas sveže informacije, pa tudi kaj zabavnega se bo našlo. Po spletu bo, kot smo že povedali, potekal tudi del pouka. Je pa v času, ko bomo na družbenih omrežjih, še več kot sicer pomembno, da pazimo nase tudi v virtualnem svetu. Velja kot sicer, ne pogovarjajte se z neznanci in dobro premislite, katere fotografije objavljate. Prav tako nikar ne pišite grdih komentarjev o tistih in tistim, ki so se okužili. To se lahko zgodi vsem nam.